Malo pred 22. uro je letalo Bombardier CRJ-900 pristalo pri novomeškem hotelu, z Brnika so za prevoz potrebovali skoraj 2 uri. Podvig je s posebno prikolico izpeljal Zvone Struna s sodelavci. Hvala Zvone to Strunat, on je zelo, zelo potrudil se, tako da tudi res mu hvala. Pač z veseljem smo šli, naložili in brez vsakih problemov pripeljali. Malo je bilo problemov s tem, ker so dolžina in je bilo treba popravljati te križišča. Šofer Roman Maznik ni imel večjih težav s 40-metrskim tovorom, letalo je prevažal prvič. Šofer že 20 let pri tej firmi. Izvajamo druge tudi prevoze, hiške in konstrukcije in tako. Avionov nismo še peljali, zdaj prvič tudi, pa ni nobenih problemov bilo. Letalo je bilo narejeno leta 1996, do nedavnega pa je letelo predvsem na relaciji Evropa-Združene države Amerike. Zaradi koronavirusne krize zdaj ne leti več. In je ta avion 2 meseca dobro nazaj preletel direkt iz Miamija. In imajo še 4 komade. Dalj bojo v razkot vse komplet in imamo možnost dobiti tudi še druge. Ne? Mislim, da saj enega bomo še vzeli, več pa najbrž ne. Tako se bo verjetno še povečala flota ob hotelu, kjer zdaj stojita že 2 odsluženi letali. Prvo manjše letalo je prispelo pred letom in pol. Tako da z njega smo šli imali en lep apartma in zdaj čaka, da se pač zalaufamo ponovno, da smo zaprti. Da ponovno zagon naredimo, tako kot treba, da ta virus gre od nas. V večjem letalu pa bodo uredili otroško zabavišče.